Ob prisegi 44. predsednika ZDA, komentar dneva, Jurij Gustinčič. Barack Obama, ki ga imenujejo prvi temnopolti predsednik Združenih držav, čeprav je pravzaprav prav toliko beli kot temnopolti, je stopil na oblast na valovih vsesplošnega navdušenja večine Američanov. Ni se zato treba čuditi, če je ustoličenje stalo državo rekordnih $140 milijonov. Tudi ne, da je ta zajetni strošek upeljal Obamo v dobo, ki je gospodarsko in finančno najslabša od zadnje krize nazaj 80 let. Predsednik se je trudil, da vsem državljanom pokaže, da jih čakajo neprijetni časi, da se bo torej prijetno šele moralo skobacati iz poslabšanja razmer in zategovanja pasu. Američani to, tako mi ostali, dobro vedo. Veliko vprašanje Amerike pa je, kdo vse bo moral zategovati pas in kako bodo tegobe očitne krize razdeljene med posameznimi strujami prebivalstva. Čeprav še razmeroma mlad in upeljan v nacionalno politiko kot senator šele pred 5 leti, je Obama precej razumljiv, kakšnih političnih skrivnosti skoraj nima. Je po ameriško levoliberalen, odkrit do največjih težav, še zlasti dejstva, da 45 milijonov prebivalcev nima nikakršnega socialnega zavarovanja. Ne skriva težav in tudi ne želje, da se z največjimi težavami hitro spoprime. Velika uganka ni, kaj bi Obama hotel, marveč koliko mu bodo ljudje pripravljeni pomagati. V knjigi, ki jo je napisal še nedavno in jo imamo tudi v slovenskem prevodu, zelo iskreno priznava, da je liberalec, ki pa zna mirno in razložno poslušati tudi vse, ki niso takšni in so mora biti celo zelo konservativni. Gledali bomo, kdo koga vleče in kdo bo zmagovalec tega resnično zgodovinskega boja za boljšo Ameriko in boljši svet. Sicer pa bomo vsi v tem boju sodelovali, če hočemo ali ne.